Šata. Lepa, divja in neukrotljiva. Vije svojo pot, ne oziraje se okrog. Nosi valujoče zelene lase, svetlikajoče se srebrne ribe jo krasijo kot dragocen nakit. Včasih hrupno dere in reže breg, drugič neslišno polzi med prsti. Njene oči so v soncu lesketajoča se zelenkasto zlata vodna gladina. Ali pa motna, svetlo rjava, razburkana od silovitega neurja strasti. Včasih tudi rdeča, krvaveča in boleča. Po zimi obdana z belim kožuhom snega, pa kot noč črna. Bregova sta njeni roki, ki pestujeta drevje in ptice. Po noči se v njeni gladini ogleduje luna. Ob rahlem šumenju padajočih dežnih kapljic nežnosti se zlije z nebom. Ljudje so jo častili kot boginjo, da bi priklicali dobro letino, plodnost ali zaščito pred grozečimi silami narave. Poleti so se v njej kopali in po kotanjah lovili ribe. Ob ženitvi ptic klicali pomlad in na njej prižigali lučke. Po zamrzneni ploskvi drsali po zimi. Večkrat je poplavila bregove, da bi bila bližje Ungru. On pa se je le vzvišeno dvigal nad njo in se obračal k rašici. Ko so jo spravili v kot steznik določeno strugo, so se ob njej zarasle mogočne vrbe žalujke. Njena duša pa se je spremenila v rano, ki se čez večerno nebo kričeče vrača spat na Ungar.